11 in 27 minut je ura, no zdaj verjetno že dobro poznate našo rubriko Južna. Ponavadi že pripravljena oddaja oziroma rubrika, tokrat pa ponovno uživo. Iz kluba gurmanov v Skaručni se nam bodo javili naša Mina, prvič v Južni, potem seveda naš kuhar Janez in seveda še gostitelj Marko Žagar, torej šef kluba gurmanov. Me prav zanima, kaj bodo pripravili za dan žena. Spoštovane gledalke in gledalci, spet smo uživo v Južni, gostujemo tako kot zadnjič v klubu gurmanov v Skaručni. Z nami je danes Mina. Ki že dela. Tako, evo, ti si se lotila prva. Tako in se veselim kosila, da moram kar delati. Začeti, da bomo čim hitreje. In to je zdaj žena, ne? Točno tako. Ja. In seveda Marko, alfa in omega kluba gurmanov. Čau. Začenjamo z našo Južno. Danes imamo govej jezik. Naredili bomo zraven pire, krompir in špinačo. Tule se nam že kuha govej jezik, da smo ga kuhati malo prej, ker ta govej jezik se res kar nekaj časa kuha, čeprav pod našo hitro pokrovko, to je vseeno eno tretjino hitreje. Si ne bo čim bolj enakomerno. Krompir bomo dali pod hitro pokrovko, super sta se lotila. Marko, a v redu reže mi? V redu, v redu, v redu. Se krasno. Kar pokomandirate. A veš, ja. je navajena, se vidi, da tudi doma kaj dela. To pa cenim. Se prav s temi nohte me ne bi šlo rezati krompirja. Pa vseeno gre, skratka, krompirček bomo zrihtali, obljubimo. Ne? No, čas, ko se vidi ukvarjata z rezanjem krompirja, pa jaz lahko gledalce spet povabim, da pazijo na to, kaj delamo, ne? Pa katere sestavine uporabljamo, nagradno vprašanje čaka, lepe nagrade vas čakajo, tako da odgovarjajte, pridno pošiljajte pravilne odgovore in eden izmed vas, en srečni žrebanec, ki bo pravilno odgovoril, prije tudi kuhat sem, ne? Tako je. Tako lepo okolje kluba gurmanov z AMC posodo bo zagotovo pravi užitek pri kuhanju. Jaz se na dan žena predvsem veselim, kaj bomo skuhali in to bo moja današnja nagrada. Evo. Lahko damo kar krompir? Lahko, kuhati? Lahko. Lej, Marko ma sicer uporablja AMC posodo, ampak jaz ti bom kar dal tole cedilko, bomo dali več cedilko krompir. Okay. Ta posoda je res fenomenalna. Mene prav zanima. Ker to ne bi slabo imeti. Lahko. Čim misliš, da bomo zalili krompir? Malo mleka ne bi bilo slabo. Malo mleka bomo dali, pa še malo vode. Okay. Da vse bomo dali. Pa lahko gremo še po sol? Lahko dodaš še sol, ja. Všeč so mi. Všeč so mi te krasne posodice. Enkratne posodice. Lej, vodo imamo tukaj, le Marko, zmeraj se greje vode veliko, tako da ni noben problem, pa še topleje. Vedno v pripravljenosti, samo da bo dobra kuhna. Marko, kaj praviš? Zdaj mi pa ti malo razloži, Janez, kako je to, kuhaš ti krompir brez vode. Vse jaz vem, imam tudi jaz AMC, ampak mogoče pa vsi gledalci tega ne vejo. Ne? In zdaj mi malo nauč. No? Veš, ker se kuha v zaprtem, damo tekočine samo toliko, koliko rabimo za kuhanje. Da smo dali mleko, vodo pa damo zato, da se mleko ne prime. Ponovati smo dali, zmeraj smo pokrili krompir z vodo, ne? Ja. Zdaj pa vidim, da ga gre čisto malo čisto, vode. Čisto malo. Malo, zato ker en deci je zadost. Aha. Pri tem ti prekuhanju. Fenomenalno. Se pravi, krompir vodo istak ven spusti potem, ne? Ja. No, in toliko tekočine bo, da ko bomo zmečkali, bo lih fajn gosto. Ti si predlagal, da malo še izboljšamo okuse. A bi še dva krompirčka hitro zrezala? Lahko še damo, lahko, glej. Da bomo se konkretno najedli, imamo še čas, ja. Seveda. Tukaj nas je veliko, mogoče pečo. V studio, ti si prišla iz studija, tako ne? Tako je, sem že bila zjutraj. Gledal, živa pečo. Ja, pečo, oprosti, ampak danes je malca moja. Lahko si mi favš, jaz mislim, da bomo zelo dobro jedli. A bomo okej mu pustili? Ja. Čak, bom jaz kar noter nalagal. Si je zaslužil, ker danes je poskrbel zame tudi za dan žena. Moram priznati, da mi je zjutraj prinesel sladkarije, sedaj pa še konkretno kosilo, skratka, lepše in boljše ne bi moglo biti. Jaz sem mleka dodal, ker bomo več krompirja, ne? Ja. Vode pa ni potrebno nič več, Janez. Sem dodal noter, da je... Vidiš, ok, Mina hitra. Ha. Super, dobro gre. Dobro, Mina, zdaj pa takole, ne? Jezik se vedno dalj časa kuha kot krompir, tako da... Jaz imam še prej eno vprašanje. Izvoli. Kaj jezik danes kuhamo za nalašč, ker je dan žena? Ker paše, ne? Ja, res paše. Pogledalci, da se sami ugibajo, zakaj kuhamo. Jaz mislim, da je to meni namenjeno, ampak nič hudega. Bo pa dobro. Kuhali bomo 5 minut na soft, no, lej, vidiš jezik, tle ga imamo.
Dobro ga je treba oprati, preden ga damo kuhati. Zdaj, če je bolj debel, ga moramo več časa kuhati. Koga kuhaš? Ne, če je 4 ure, 4-5 ur, lepo počas na tik pod vreliščem. Mi smo ga torej tudi že prej kuhali. Tle smo ga dali kuhati, zato ker kar nekaj časa, v naših 10 minutah to ne bo šlo. Vseeno 20 minutah. Posvitro po kroku v 20 minutah, vedno pa moraš jezik res močno uprati. Lahko damo tole na malo več, ne? Sej je, to je zdaj na ful. 5 minut smo dali na sol, zdaj se pa lahko lotimo špinače. No, krasno. Pa se dajmo. Špinačo smo to prvo uprali. Točno tako. Evo. Zdaj ti tvojo motorko vzem, slavno, in nasekleji. Bom jaz mini dal to, da bo ona to. Aha, bravo, bravo, bravo. Lepo česar je nasekla. Super, super, sem že za. Jaz bom prižgal ogen. Dost imam izredno veliko dela, kaj je Mina tukaj. Ja. Ja, ja. Jaz bom pa skočil še po en ole, ne? Malo bomo dal tudi olja zraven. Samo en skok. Lepo še ga to vinega, vseeno. Kar želiš. Pravo dal olivno. Kar želiš. Malo. Pa ga tudi ne potrebujemo, ne? Ga tudi ne potrebujemo, ampak zaradi okusa. Jaz sem pač ljubitelj maščobe, še mečkem. Še na manjše? Še mečkem, ja. Bova dala kar tole špinačo, no. Zapravo, par kaplic olja, eno žlico, dve. Tako je, tukaj bo dodala noter še malo česna. V redu? V redu. Bo, super je. Nekaj eno žlico leseno bomo rabili. Evo. A več kuharji kar z roko delamo ponavadi, ampak da vem, po moje bo več česna za nohte ostaje bolj. Ja. Bo mi dva z Janeza poskrbela. Zrihtala bi skupenja, ne da. Dolgi nohti so včasih zelo priročni, tako da ne me šimpam. Za praskat, ne? Ja, da. A je bila dobra tale naša motorka, je fajn. Ja, res, to je super zadeva. Lej, Janez, zdaj tako, mi ne rabimo, da česen zadiši. Lahko damo kar direkt. Kako bomo dali noter? Tako, kar direkt damo noter lepo uprano špinačo. Jaz bi česa sicer ga dal potem na konc noter, ampak lej. Tudi lahko. Ampak ker bo ta špinača tako hitro skuhana, zdušena v bistvu. Fajn pride v tem primeru, če imamo tako večjo količino, tale naša bolj izbočena gourmet pokrovka. Ej, pa ne bo nič problema, veš, ker na konc bo samo pol centimetra špinačke prišlo. Špinačka ful spade skupaj. Tako, pa kar dajmo direkt pokrit tole. Koliko časa potrebujemo za to? 3 minute. 3 minute je bomo. Tako da smo jo dali mečken prehmal dušiti, ampak nič hudega. Veš kaj, ker je tle malo nižja temperatura, ker mi dušimo med 80 pa... Aha, se jaz sem pa tudi ogen zdaj zmanjšal, ne? Jaz bom nastavil kar 5 minut. Ok. Kako kaže z krompirjem? Greje se, ni še zaprlo, ampak bo pa kmalo. Fenomenalna posoda. To bi jaz potrebovala. Sploh pa tam nekaj avtomatika, da bi se samo kuhali. Ja, da sploh ne bi rabili sodelovati, ne? Viš, jaz pa moram tole vrteti, zato da ugotovim, kje smo. Zdaj se jaz, spravi, ne smem nič odpreti. Ne, zdaj lahko še odpreva. No, pa podeva še malo. Če boš dodal sol. Takole. Mora sem merka, da bo... Jaz sem dodal zdaj mečke sodi bikarbone tudi zraven, zaradi tega, da bo špinačka ostala lepše barve. Da bo živo zelene barve. Viš, to sem se pa spomnil zdaj, ko si to rekel, da v bistvu ni dober špinačo solit, ne? Da zgubi barvo, ne? Vse smo dodali zdaj malo sode bikarbone. Bo ful lepa, ja. Če bi jo pa solil, bi bila pa... Bi bila ista, ali... Prej bi spadla skupaj, ne? Ja, ok. Večino stvari smo pripravili. Zdaj pa čakamo. Ja, zdaj čakamo, kuhamo, ta čas pa lahko besedo spet nazaj predamo. Mi bomo pa ta čas nazdravili, ne? Ja, seveda. No, preden damo besedo v studio, da bo imel malo pečo skupine. Pečo na zdravje. Bomo mi nazdravili recimo na dan žena, ne? Tako je. Pa na dobro hrano. Na zdravje. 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 Pečo, besedo vračamo tebi. Živeli. Ja, čudovito, ne? Draga Mina, vidim, da enostavno uživaš v družbi našega Janeza in Marka Žagarja, šefa kluba gurmanov. Imam pa v bistvu eno vprašanje in prosim, da ko se naslednjič vidimo, da mi nekako kuharja odgovorita, a to, da pripravljate jezik, a je to... Kaj je povezan z dnevom žena? A? Mislim, to me zagotovo zanima, ker ima neko simboliko, ne? Ima neko simboliko, drage moje, jezične punce. Mi pa seveda nadaljujemo z našo oddajo, še vedno nas lahko pokličete na 090 3377, kako
Pesem bomo zavrteli vsem ženskam, fantje lahko čestitate preko oddaje, preko naše dopodanske oddaje. Skratka, obenem pa čakamo na drugi del Južne, da vidimo, kaj je nastalo v teh imenitnih AMC posodah. Takole, mi se vračamo, bom rekel, na kraj zločina, v kuhinjo kluba gurmanov v Skaručni. Tam je naša Mina Pal, lahko bi rekel, da je v šopku, ne? V šopku med Janezom in Markom Žagarjem, šefom kluba gurmanov, in danes pripravljajo govej jezik. Verjetno jezik v čast vas, drage moje, glede na to, da imate danes praznik. In poglejmo, kako jim bo šlo do konca. Tole gre fajn. No, da. Ok, spet smo nazaj, jezik je kuhan, drage gledalke in gledalci. Še Marko se bo lotil zato, da ga, ker je strokovnjak za te zadeve, ga bo lepo v lupu, ne? Tako je, sam če mi boš to odklenil, tole reč, ne? Vse odprto, no. Samo odkrijem ti, još takole. A, no, to je to, bravo. Mirko, da ne polijem preveč ven, pa po krovku odložim sem. Da nam ne bo na poto. Vidva bova pa ta čas nadila ostale zadeve. Draga gospoda. Kako kaže z jezikom? Ja, bova pred sprobala. Je jezik še, mečkrat mu še manjka. Vidiš, čim se jezik težko lupi, to pomeni, da še on ni kuha. Ne, sve bo. Kakšno okay, minuto več bi mogo biti, ja. To drugič. Ja. Ti pa jajčka, ne? Tako je. Draga gospoda, vidva sta mi dala danes zelo malo dela, ampak se ne bunim, bom pa raje jedla, če je ravno. 8. marca, veš? Ja, takoj ti dava delo. Tle je krompir lepo kuhan. No. A ga vidiš? Bravo, in to brez vode, jaz moram reči, oziroma čist malo. Tole pokrovko raba nekam odložiti. No, kje pa bo, tle ga bomo dali. Prostora je dost. Tako je. Kuhinja je velika, kuhinja je takšna, ki bi imela vsaka ženska doma. A ne? Sploh no. Okolje, gledaj, kaj vse tukaj najdeš. Sploh če kak moški kuha. Vedno sem presenečen, ko prijem v ta klub. Res je Urmano, super. Koliko stvari je takih, ki mi kakšen spomin budijo. Pa še prav pridejo na koncu, ne da je. Pa, ki prije hrana, pa sploh. A veš, ampak najpomembnejše pa je, da vse stvari, ki jih imamo tukaj, so tudi uporabne. Ne sem zagledati. To je pomembno. Tudi gledalci imajo nekaj uporabnega danes. Nagradno vprašanje ne pozabite, odgovarjajte, lepe nagrade čakajo. Kot vedno povem, enega izmed vas pa vabilo sem, da bo kuhal. Upamo, da v tem okolju, ne? Fajn je. No, tudi jaz. Nekaj takega, da se tudi kaj novega nauči, kakšna nova stvar. Ok. Takole, tu je čas za krompirček. Krompir, jaz ti ga bom kar takole ven, ti ga bom stresil. A je tole vroče. Veš, tle gledalci lahko vidijo, da mi čist zares kuhamo, glede na to, da je to toliko vroče. Tako mi držimo roki. Je fajn, ne? Ja. Pa kadi se? Zebejo nas ne. Ne. Lahko dodamo smetano? Lahko, le jaz bom kar tale mleko zraven vlil. Super. Bo šlo lažje, ne? Ja, ja. V katerem se je kuhalo. Smetano, soli po moje ne bo treba več dati. Ja. Solil ne bomo več, ker smo zadost solili. Dovolj soli, ja. Sam pretlači. Ok. Kako gre? A malo primem? Pa v redu, se znojne. Bo šlo? Po moje, ja. Probe od stene na ven, kole obrneš več, tako. Joli. Lahko? Seveda. Moški bolj znajo, kje je to pravica. Zato moraš kaj predvodič pred pasnik. Če ne si pa lahko čakaj, lahko si pa z eno drugo stvarjo tudi pomagava. Malo smo dali premajhno posodo, po moje. Ja. Bo v tem. Ali pa če prešava v eno posodo, pa bova potem na pol naredila, ker smo zelo veliko tega krompirja naredili. Tole vodo mi sem tale lonc ulil. Jaz bom pa med tem narezal tale jezik, ja. Da ga damo malo na krožnik. Malo prestavlja. Okay. Pa bom mogoče šel 6 po enega tega le zastiskati, pa vas skupaj delala, da bo hitrej. Jaz bom iskrena, jaz doma to kar zmiksam. Ja, tudi lahko. Ampak se veš, malo fizičnega dela nikoli ne škodi, ne? Škodi, ne? Malo mišic. Pa ne, da imate toliko dela s pire krompirjem, no. Ja, ne. Vi pa nimate z jezikom. Nekako morala ta čas zapolniti, ko se ti ukvarjajo z jezikom, ne? Aha. Da se ohladi, to je za nalašč. Zdaj pa gre boljše, Janez. Gre. Evo, zrihteno. No, v redu, super. Bo v redu, ne? Bo. A še spal. No, evo. Mišica. Ti pa lahko ta čas
Poveš Pečotu še enkrat, da mu je žal, ne? Lahko. Ja, res je, dragi moj Pečo, danes boš ti lačen, ampak vseeno, ne, ipak je dan žena in to pomeni, da ženske se bomo dodobre najedle, ker nekaj nas je tukaj. Evo, gledaj, kako fino gre. Super. Prepustim jaz še tebi tole drugo. Drugo, zmenjeno. Ta čas, ko ti delaš, imam jaz tudi nekaj za tebe, gledaj, Mina. Tudi to smo danes kuhali. Res? Ja. Kako dolgo se pa to kuha dolgo? Dost dolgo, ne, ampak glavno, da je rožica. Oh, hvala lepa, cenim, to pa je res zadanžena. Gledalci, da ste svojim gospem danes privoščili kaj takega za 8. mars. Jaz bom kar nehala kuhati, ker sem dobila rožico in sem čisto zadovoljna. Hvala lepa. No, med tem je pa tudi že špinačka kuhana, prijetno je začinjena, glih prav smo dali oljčka gor. Evo, kako lepo zgleda. Zdaj še pire krompir. Da si rekel, da bomo dali noter še hrena. Še malo hrena bomo dali, ki ga bom jaz zdaj naribal takoj. Evo, ti ga tukaj, dam. Če se mi izvoli. Ti ga lahko tukaj. Se maknem? Ja. Jaz pa gremo na to stran, da bom bliže temu končnemu izdelku hrane. Ja, ja, se sem jaz delal. Janez se bo grebel. Janez, zdaj dodaj še eno žličko meda za boljši okus. Med dodamo kam? V pire krompir. Bravo. To pa prvič jemljem, moram priznati. Bomo dali mi to, ne, ne, v redu je, dovolj je. Bomo dali mi to kar vse skupaj, eno posodo, dovolj je. Podamo skupaj. Ja. Jaz grem pa zdaj ta čas hrem pripravljati. Zdaj putra nismo nič dali, a bomo dali kaj? Lahko ga dodaš, seveda. Seveda ga lahko dodaš. Če smo dali smetano, ne, ampak sej, mi vemo, domač puter je nekaj, kar res naredi drugačen okus. Kakor vem, ti tudi tukaj, le Marko, dosti delaš na putru stvari. Ali sem se narobe zapamil? Ne, za začimbo je krasen, za na meso, pa še kamarkoli. Ta hrena. Mi pravimce v maščobo vedno damo zraven, ampak jo radi damo na koncu, da jo preveč ne segrevamo. Evo, še malo. Evo. Zdaj pa lahko še do konca zmečkamo. Ker spet moška roka boljša, ne? Ne bomo te zdaj preveč obremenjeva. Kaj pa mi na ti lahko zdaj narediš? Ti boš potem glavni preizkuševalec. Ja, ja, to pa znam, to pa mi dobro gre. Kako smo vajemce jo skuhali, pa kako je Marko kot slovenska kulinarična tradicija z začimbami poskrbel, ne? Pa na sveti za boljše okusje. Pa jaz mi na roke omet, ti pa tečas dodajte noter malo kisle smetane. Razumem. Malo bomo dali jabočnega kisa. Ok. Mečken olja. V redu. Jabočni kis lahko poiščemo. Olje, evo ga. Ja. Takole, gledaj, kako gre, fajn. Ročno delo zmeraj prav pride. Pa še mišice bodo, ne? Ja, smetanov, smetanov hren. Ja. Rekli smo še jabočni kis, Marek, ki ga pa imamo. Ja, izvolj, vse imaš, kar danes delamo, bo prav prišlo tudi v času velike noči, ne? Takrat tudi zraven tistega, kar jemo v velike noči, pride hren, 100%, ne? Brez hrena si ne moramo predstavljati. Zdaj, da še malo kisle smetane. Kisle smetane? Ja. Viš kaj, sem vajen, da smo doma delali zelo velik tak hren z jabolki, ne? Tudi jaz. Ena taka zadeva. Vse smo ga mi tudi pripravili, lej. Ja. Čakamo, danes je dan žena, pa je... Pa je Lena, ne? Če pa gledamo, recimo, Prekmurje, pa bolj uporabljajo smetanski hren. Smetan. Ja. A veš, mi bomo pa kar naredili kombinacijo, lej, kaj je domač jajčak, kako lahko naredi lepo barvo. Pa vse mi ne rabimo pretiravati vsemi temi stvari. Bomo probali kaj tole, da vidimo, kakšen je, ne? No, dej. Jaz dvignem roko. Dvigneš roko. Tukaj imaš žlička, lej. Tole, lej. Izvoli. Hvala. Da bomo probavali. Tako je. Če moramo še kaj dodati, je sram menega, da mi... No, vse bomo videli, ne? Jaz bom tudi, jaz se grebem. Pa moram jaz tudi, ne rabo bom slabši. Mečkaj bi ga še posolili. Lahko, kaj bom jaz še posolil. Ampak zelo dober. Je, ne? Tak. Pa, ko pripravljamo hren, je tudi spaj malo posoliti. Tako da dega še menega malo posoli. Tako, dobro. Ščepec ali dva? Ščepec bo dovolj, ker ne delamo prav veliko hrena danes. Evo, pa to. Se zmešamo. Barva pa je prava. Je, ne. Doma čajček se takoj vidi. Krompirja imamo tako, da res se bomo vsi trije konkretno najedli. Pa še Pečo to lahko prinesemo. Lahko eno porcijo, da naživo, da nadesemo, da ne bo. Saj vidim, da se bo slide cedijo. Zagotovo. Zdaj pa mislim, da bo to že, ne? Zanič, ko smo kuhali v živo, sem videl, kako je. Pa ti tudi mislim, da si bila takrat v studiju, ne? Ja, res je. In vedno, jaz sem vedno lačna. Krasen je, le kako se lepo. Super. Dragi gledalce, gledalke in gledalci, to ni zadnja južna uživo, vidimo se ob torkih in petkih. Nismo še končali. Ne, samo spominjam jih na to, da ne gledajo ob torkih in petkih južne uživo, ostale dneve v tednu pa naše
pripravljene južne, ki jih kuhamo za vas, zato da imate namig, za to, kaj lahko kuhate. Kdaj uporabiš ja. Kakšen ta namig? Ravno sem hotela dodati, da zadnjič sem nekaj je bilo z dodatkom karija. In s Pečom sva bila v studiu in sva tako gledala, kaj bo sedaj nastalo. Mislim, da je bila neka mineštrica takšna. Ja, je super. Bila, je bila, je bila. Velikrat so tudi take rižote in te zadeve, ne, to gre s karijem. Da si hitro evo. Pripravimo. Super. Malo smo naredili nereda na pultu, ampak krožnik nam je uspel. Evo, Mina, danes za dan žena, pokaž Pečetu. Čim se boš ti sladkala. Poglej. Dobro tek. Pečo, lahko tako. Si mi favš. Jaz pa dam še kozarce, da nazdravimo. Lahko Mina odložiš kar tukaj Božansko. Na krožnik. Tako, spoštovane gledalke in čist gledalci. Preprosto, čist preprosto, jed smo naredili, mečkem dalje traja, ker se jezik malo dalj časa ja, kuhal. Ponavadi se kuha 4 do 5 ur, danes smo ga skuhali v 20 minutah. Dobrih 20 minut. 20 minut smo kukali, potem smo popustili, da se ohladi. No, ampak je... ne je pa kakšno minutko še zmanjkal, zaradi tega, no, ker se ni hotel ulupiti. Ja. Tako da vemo za drugič. Na zdravje. Na zdravje. Dobar tek, spoštovane gledalke in gledalci. Lep program še naprej. Dobar tek. Jaz grem tudi na malco. Mi tudi. Na zdravje. Čim. Dobro smo zrihtali, dobro smo skuhali, to pomeni, da sedaj samo še jemo, ne da? Moram jim svetovati, da naj se drugič ne poslavljajo toliko časa, ker bo hrana mrzla. V glavnem, moram priznati, da so se mi malo slince pocedile, a ne? In z veseljem bi tudi sam okusil. Tudi nisem še nikoli videl, da v pire krompir damo hren pa med. Res, prav enkrat moram doma poskusiti, da vidim, kakšni okusi so to. Vsekakor, drage gledalke in gledalci, morda dober namig za vas in upam, da ste uživali v družbi naše južne. Vsem tistim, ki ste ravno kar prikosili, pa že zdaj le voščim dober tek.